Ok, lepo zdrav. Jaz predlagam, da kar začnemo, ker mislim, da nas vse že kar zelo zanima, katere pare bomo žrebali v tej končnici pokala Spar. Nekolikšna sprememba sistema v tej sezoni, o tem bo več povedal komisar tekmovanja Boris Majer. Kot se pa spodobi, ker smo seveda na Sparu in ker je Spar že 15 let sponzor tega našega pokalnega tekmovanja, pa predajam besedo gostitelju, magistru Igorju Merviču. Ko se spodob, ja. Meni se zdi, da je 16 let. A 16 let? Mhm. Mislim, da smo 16 let že sodelujemo s Košarkarsko zvezo. Najprej pozdravljeni. Smo začeli kar turbulentno leto na košarkarskem področju. Tako se meni zdi. No, zdaj gremo v pokal Spar, ki ga bomo izvedli v februarju. Mi smo kar nekako srcem pri temu pokalu, to pa zaradi tega, ker se igra po celi Sloveniji. Jaz vprašam, ko grem po naših trgovinah, vprašam malo naše ljudi, kako gledajo na to, sodelavce moje. In pravijo, da kaj lahko ugotovim, da v manjših krajih ljudje bolj živijo s svojimi ekipami. In teh ekip je, jaz ne vem, koliko jih je, a veste na pamet? 58, vemo 58, na pamet. 58 ekip zelo živijo s pokalom, a ne, ker prihaja v njihova manjša mesta, kaki boljši klubi in to jih zelo pritegne. Morda bolj, kakor pa v večjih mestih, ki ne živijo tako močno s istim klubom. Jaz bi si želel, da bi bil turbulenten tudi zaključek. To je za nas vedno dobro, ne? Za sponzorje. Lansko leto, se spomnim, je bilo tako, eni so nepričakovano izpadli že prej. Dobro, mi to sponzoriramo Olimpijo, ne, ampak puščimo odprta vrata. Naj se zgodi, kar se bo pač zgodilo, ne. Ker veste, da malo še pokomentiram še ostalo, a ne, ne samo pokal Spar, mi smo tudi pokrovitelji reprezentanc, a ne, se je tudi turbulentno. Zdaj le zgodilo, kar se je zgodilo in Matej, tebi želim in tvoji ekipi, da ste imeli srečno roko pri izbiri selektorja, ker je to tako, ne, bom rekel, kar bi tako brutalno. Nimate popravnega izpita. Niga. To je moja ocena, seveda. Seveda, vsak mora prevzeti to svojo odgovornost, ko mi moramo v podjetji. Ampak če podjetniško rečem, morali ste zadeti zdaj le. Ker če bi se zgodilo tisto, kar bi se eventuelno lahko zgodilo, jaz ne razmišljam, da bi se, ma kaki. Pa mislim, da tudi žreb, čeprav me drugi eni upozarjajo, da mogoče pa ni čistko, ne, žreb je bil ugoden za nas, ampak če se kle ne prebije, ne bi prebili naprej, a ne, bi bilo to nepopravljiva škoda za slovensko košarko, ne, in še enkrat. Želim tebi in ekipi, da ste imeli srečno roko in da se bo vse tukaj dobro iztekel. Poleg tega je pa tudi tako, ne, če pogledam pa še naprej, kje naši klubi igrajo, ne, imamo težave. Slovenski klubi imamo ful težave v povsod pravzaprav. Vseh povsod, kjer smo, so težave in to ne nakazuje pravzaprav nič dobrega in bi želel, ne, da bi se to, da bi prejasle enkrat dosegel preobrat. No, ampak zdaj se bomo lotili pokala Spara, ne, in to je tisto, kar sem jaz hotel povedati, naprej pa dam besedo nazaj. Hvala lepa. No, seveda, beseda tudi predsedniku Košarkarske zveze, Matej Rajc, Matej Juri. Ja, hvala, zdaj se mi bo glas malo tresel, ker sem Igor tako izvedel od tebe, ne. Matej, ti vse mi doma vas vedel tako odnos, tako direktor, ni vse pomišljenja. Predvsem bi pa najprej se vsem prisotnim zahvalil, pa poudaril eno stvar. Se bom ponovil od lanskega leta, Igor, pa vsakič naslednjič, ko bo upam spet sklenila tako pogodbo. Namreč gre za dolgoročno sodelovanje z kratkoročnim podaljševanjem, se pravi, mi vsako leto preverimo, če smo še za skupaj, če tako lahko rečem. Ne? In hvala Bogu, podjetje Spar Slovenija vsako leto sproti ugotavlja, da smo za skupaj, tudi letos, ko so, moram reči, bili določeni pomisleki, ne z samo sodelovanje, ampak ravno to, kar si omenil, Igor, se pravi, rezultati reprezentance, stanje klubov,
kam se to vse premika. Jaz upam tudi, da smo zadeli z selektorjem. Naredili smo to v tvoji odsotnosti, zato da smo te pol presenetili. Ne? Ja, zato da nisem nič rekel zraven. Smo te postavili pred gotovo dejstvo. Ja, tako. Drugač pa pomen sodelovanja z takim sponzorom, kot je podjetje Spar, je za košarkarsko zvezo vitalen. To pomeni, da brez tega bi se težko izvajal marsikjer program, ne sam po kar Spar, ampak tudi na področju reprezentance, reprezentančnih priprav. Zato smo na Košarkarski zvezi res iskreno hvaležni, Igor, predvsem tebi, ker se zavedamo, da podjetje Spar je sicer, bom rekel, korporacija, vendar korporacijo sestavlja ljudje in njeno voljo izražajo ljudje in ti si eden tistih, ki povedal si tudi, da sponzorirate tudi Olimpijo, ki res največ po mojem mnenju prispeva k temu, da slovenska košarka ima ustrezne finance, ki jih je vedno premal, ampak s pomočjo tebe in takih ljudi, kot si ti, je nam veliko lažje delati. Tako da še enkrat hvala. Kar se tiče Štanga Žreba, jaz ko mi čakam, upam, da ne bo prehude, bom rekel, slabe volje, če bo kakšen tak par že zdaj izpadel, da bo neugodno. Kar se pa tiče reprezentanci, bi se pa samo še temu vrnil, da upam, da bomo z rezultati na letošnjih kvalifikacijah pač in uvrstitev nas ponovno na Evropsko prvenstvo, kamor po mojem prepričanju sodimo, da bomo upravičili zaupanje podjetja Spar. Tudi to vam želim, ja. Hvala. Hvala obema, no, seveda pred sabo imate tudi oba novo pogodbo v sodelovanju za seveda novič pokal Spar, pa tudi kar prosim, da jo podpišete, pa fotografi, da to veko večno. Tako, pa smo spet za en let, hvala. Hvala lepa. Hvala lepa. No, zdaj pa prehajamo na ta tekmovalni del. Komisar tekmovanja Boris Majer nam bo razložil vsa pravila oziroma sistem tekmovanja v tej sezoni. Kroglice oziroma žreb usodo klubov pa bo delila tako kot lani Neža Zalar, ki jo bomo potem povabil, ko bo Boris seveda povedal. Boris, izvoli. Lepo zdrav tudi v mojem imenu. Letošnji 15. pokal Spar, v njem je sodelovala 58 ekip, vsi prvi, drugi in tretji ligaši in 11 ekip iz četrte lige ter še ena ekipa, ki sicer ne tekmuje v ligaškem sistemu v okviru državnega prvenstva. Do sedaj je bilo v petih krogih odigranih 100 tekem, igramo pač po sistemu doma in gosteh. Ostalo nam je še četrtfinale, polfinale in finale. V letošnjem letu je korekcija tekmovalnega sistema v četrtfinalnem turnirju. Kot veste, smo v zadnjih 8 letih igrali Final 8, kjer je sodelovalo 8 ekip, igralo se od četrtka do nedelje ali od srede do sobote. V letošnjem letu je tudi na pobudo klubo prve lige, ki jim je potem prisluhnil strokovni svet in izvršen odbor košarkarske zveze, padla odločitev, da ni več Final 8, ampak da prihajamo na Final 4. Vendar pa v četrtfinalu imamo enak sistem, kot smo ga imeli do sedaj pri ostalih krogih tekmovanja. To pomeni, da se igra ena tekma v gosteh in ena tekma doma. Prednost druge tekme doma ima bolje uvrščena ekipa iz pretekle tekmovalne sezone, iz državnega prvenstva. Da je tekmovanje malo bolj zanimivo oziroma deloma tudi zaradi nastopanja slovenskih klubov v mednarodnih tekmovanjih, predvsem FIBA in ULEP. Se tekme igrajo v ponedeljek, torek ali torek in sredo v tistem tednu, ko se igra polfinale in finale. V letošnjem letu bomo igrali polfinale v petek, predvsem zaradi tega, ker je v soboto televizija odsotna in imamo žensko kvalifikacijsko tekmo članice Slovenija proti Latvija in finale bo v nedeljo ob 18. uri. Pred finalno tekmo bo se še tekmi za tretje in prvo mesto mini pokala Spar, kjer sodeluje ekipe U13, sodelovala je 96 ekip in mislim, da bomo do takrat zaključili za zgodbo in bomo imeli 4 najboljše uvrščene ekipe tudi tega tekmovanja. To je, glede na to, da je schema enaka, kot je bila lani, je pa tudi na steni, je zadeva takšna, prvi par A je ekipe 1 in 2, B so 3 in 4, ti par A in par B tvorita svoj polfinalno tekmo in pa potem imamo spored C in D,
ki pa tudi ta svojo polfinalno tekmo, igra se samo tekmo za prvo mesto, tekmo za tretje mesto v članski kategoriji ne igramo. Takole neža, da bi te pa prosil, če greva. Ena rdeča, klubi in ena zelena. Da bo. Filio Sans. Ja, po vrsti gremo. Po vrsti gremo. Številka dva. Malo počakaj. Povej, pa znate, bo to ure še znane poskrivati. Zlata Roklaška. Super, to je malo hudo. Številka pet. Ful so možne ekipe naprej. Ne, hladne so, ohladili smo, nismo. Leto smo hladili. Opa. Krka. Ja, vidiš. Ja. Super. Krka ena. Dobro, da bi smo bili zelo zelo zelo. Jeben. A veš? To so ta prave špekulacije. Ladi, dobro, da nismo v žalah organizirali. Tajfun. Je se kar se pa ti izgleda. Filja, zelo prika pa smo zmojali. Ja, se. Ja, kaj pa ti to veš? Kaj te pomolite? Gotovo. Številka štiri. No, v polfinale je že glasba. Dobar se razumije. Ja, ne. Zdi se mi noge. Union Olimpija. Številka šest. Hop si povzela. Lastovka. Osem. Šenčur, Gorenjska gradbena družba. Številka bi morala biti tri. Je? Spadno. Številka tri. Torej, pari prvega kola so prva tekma Helios Sans Krka,
povratna je Krka 1800, naslednja tekma je še prva tekma Šenčur, Gorenjska gradbena družba proti Tajfunu, povratna v Šentjurju, tretja tekma je Zlatorog Laško proti Union Olimpija, povratna v Ljubljani, in zadnja tekma je Lastovka Hopsi Polzela, povratna Hopsi Lastovka. To je z moje stranice. Hvala. Hvala lepa. Žreb seveda, tako kot vedno, zelo zanimiv. Zdaj pa prosim vse predstavnike klubov, takole po parih, kot so napisani, da seveda povedo svoje mnenje, začenši z Mirom Župevcem pri Krki in pa potem do Bojana Čada do Laske. Se pravi, Miro Župevec Krka in pa Lado Gorjan Heliosans, izvolite. Krkovi. Ja, naši cilji so kot vsako leto visoki, mi smo zavljali najmanj finale pokala, tako da bomo tako vsako leto startali na zmago. In če hoče zmagati, moraš premagati vse, ki ti pridejo na pot. Hvala, Lado. Se strijem. A tu stilem? Pri nas v klubu, jasno, pred sezono velike napovedi, ne. Med njimi je tudi pokal, želja, da bi se kaj zgodilo, ki je bolj resnega. Je pa letošnjo, tale četrt finale, no tako si to, da dejansko mislim, da bo to bolj namenjeno močnejšim favoritom. Tako da bomo tam polfinale, finale bo žal res najboljše. In jaz upam, da bomo tam nekje med najboljšimi. Hvala. Aleš Puhar, Šenčur, Gorenjska gradbena družba in Dušan Debenak iz Tajfuna, slučajno sedita tudi skupaj. Tudi naslednji par je skupaj. Mi smo zdaj že četrtič na takvem turnirju. Zgodaj smo seveda dobili močnega nasprotnika. Tudi letos nam žreb ni bil posebno naklonjen, aba ligaš se ve, da bo to težka tekma za nas. Upajmo na najboljšo, vsekako se mu potrudili, da bomo tako kot v redni sezoni letošnji sezoni, da smo tudi na pokalni tekmi pokazali v najboljši možno luči. Cilji pred sezono so bili jasni, prav tako kot so kolegi že prej rekli, mi smo odločili na polfinale ali finale, ali glede na razpored, da imamo zdaj, vidimo, da bo to neka zanimiva tekma odprta, prva za županca. Želim si, da gremo preko prve prepreke, ne da imamo tudi, da se bomo tudi vidimo. Pokalno tipovanje je takšno, da se tu možno vsa presenečenja in ne zmaga boljše, da je zato bolj. Tretji par, tudi slučajno sedite skupaj, Zlatorog Laško, Mojca Knisjoven in pa Matej Zupančič, Union Olimpija, Mojca. Ja, zdaj se bodo meni lahko spet razpoznali, da gre za pivovarsko vojno, ne? Se ne gre več. Spet ne več. Ne več. Ja, v bistvu naše pričakovanja so že tako jako bila tudi zapisana in povedana na začetku sezone. Se jih pričakujemo nekaj podobnega, kot je bilo lansko leto. Dejansko se že tudi na nek način ponavlja. Upamo na najboljši, na zmago seveda in da saj ponovimo lansko letni uspeh. Ja, pri nas vemo, da se že ponavljamo s svojimi pričakovanji in napovedmi. Vemo tudi, da veste, kaj bi mogel povedati, ampak druga izbira praktično nimam. Olimpija v tem tekmovanju mora biti prva. Ne glede na to, kakšen je vrsten red nasprotnikov in kje se konec koncev zaključni turnir igra. Tako da naši cilji so jasni, zdaj pa upam, da jih bomo tudi uresničili. Hvala in pa zadnji par, Janko Vašel iz Hopsov ter Bojan Čad iz Lastovke, ki je edini novinec med to smerico v pokalu Špar. Janko, izvoli. Ja, tako kot državno prvenstvo, smo konkurenta in tudi danes nam je gre mesel pa naloga, da bomo odigrali ljudi, kdo bo boljši se bo videl. Ja, za naš klub je že velika čast, da smo sploh tle. To je prvo, kar je pred sezono se v pokalu Šparu, v klubu dejansko sploh nismo veliko pogovarjali. Gremo s tekmo, probamo se razvijati, da vidimo, kje smo, kam prišli.
pridemo. Danes smo tle, ki smo res zelo ponosni na to. Zdaj nam je bil še žreb, lahko rečem, naklonjen, najbolj naklonjen. Imamo možnost, da gremo še korak naprej. Tehni bodo pa pokazali, do kam bomo prišli. Hvala vsem osmi, naprej dam besedo novinarjem, če bodo kakšne vprašanja. Naj še poudarim, da bo celoten razpored znan kmalu po uskladitvi s televizijo. Imamo tri televizijske prenose, četrtfinale v sredo, polfinale v petek ob 18:15 in seveda veliki finale, medtem ko bomo vsaj v četrtfinalu poskušali prek spletnih prenosov ponuditi čim več tekem, v polfinalu 20:30 pa zagotovo. Toliko z naše strani, če seveda kakšno vprašanje, izvolite. Drago. Drago, Petko. Klubi se večkrat sprašujejo, pa ne vem, če kdo na glas vpraša, pa sigurno je že kdo. Kako je z nagradami pokalu Špar? Ok, borijo se za pokalu, Riko, pa Evrope ni več, nima več vloge. Ste razmišljali na zvezi ali po podjetju, da mogoče klube nagradite, ne vem, nekim čekom ali... Kdo želi, da ti prvi odgovori? Mo. Ne zašlej mlajši. Škoda. Lej, smo razmišljali, ja. Nismo pa še dač dorekli. Imamo pa se stank zdaj, no, tudi naslednji teden za, se pravi, zveza s predsedniki združen, prve, druge in tretje, četrte lige, pa se bomo tudi v teh stvarih pogovarjali. Ja, če jaz rečem, je tako, ne, mi čakamo, vidno more prvi korak, saj jaz, ko razumem, narediti košarkarska zveza, potem pa mi odgovorimo oziroma se uskladimo. Če boste prišli s kakšnim predlogom, jaz sem vedno na voljo, da se pogovorimo. Morda, drago, to sploh, to je dobra iniciativa. Morda, ja, no, čaki, morda pa v prihodnosti, da to spremenimo. Zdaj, v bistvu, Argeta je začela eno akcijo, ne vem, izbirajo za fizioterapevtko, za te fizioterapevti, ki nimajo smučarji. Pa kupiš pa šteto in daš nek procent, gre za te fizioterapevtko. Sem tudi podjetje Špar razmišljal, da, ne vem, da spodbudi, šarkarske ljubitelje hodijo trgovino in gre procent, ne vem, za košek, klube, mogoče celo v kraju, kjer je ta trgovina. Nismo do zdaj to tako razmišljali, ampak koliko poslušam, ne, da nekdo da, je za fizioterapevta v klubu, ne, mislim, to je odraža nivo naše košarke, ne, na žalost. Nismo razmišljali, ampak jaz sem zelo, so mi dobrodošla vsaka inicijative in sploh ne rečem, da ne bomo v bodoče kaj razmišljali, predvsem niti ne v te drugi smeri, ampak tole, Matej, kar si pa ti rekel, ne, to se pa zna, kaj zgodi za drugo leto. Sem pripravljen poslušati, recimo. Hvala. Še kakšno vprašanje mogoče? Primož. Primo sam, če pa bi nadaj zaključni trener v Hali Tivoli. Tako odločitev zveze, ker saj s Helio se vem, da ste pred začetkom sezone med nas govorili, da bojo oni gostili turnir. Od Marta se je to. On je že malo enkrat. Koga pa sprašuješ, to primaš? Ja, pa, če dovoljš, Igor, bom kar jasno. V glavnem, vedno, to odločitev vedno sprejme zveza, ampak nikdar brez soglasja podjetja Špar. Tako da vedno se usklajujeva o tem, kje bi bila lokacija. Lahko sem čisto odkrit, pa povem tudi, da se zato sem Ladija prej pohecal, ko sem prvi par videl, pa sem rekel še dobro, da nismo naredili v Domžalah. Ne? Smo razmišljali v Domžalah, ja, smo, ampak je bila bojazna naravno to, da bi, če bi Helios se prebil na finalni turnir, boste vi igrali. Vedo, ja, imamo rešeno zdaj. To pa tudi nismo računali. Če se bi Helios prebil, bi bila dvorana polna, če se pa ne bi prebil, pa ne vemo, če bi bila polna. O tem sva razmišljala, tako sva odločala in potem sva pač rekla Halo Tivoli kot eno sidro slovenske košarke. Tako, sam potrjujem, skupna odločitev je bila. Drži. Ja. Ovi pa še za gospoda Neriča, vi ste govorili prej o selektorju. Vemo, da ste bil velik zagovornik Jureta, tudi govor so, da bi radi, da je zadev časa, da selektor se namenja. Bi bil proti, če bi bil tukaj, ko sem prej slišal, da je služno, da je to vaše? Ne, midva z Matejem se velikak pohecava, je prav. Ker ne moramo delati samo, da smo samo resni, pa resne obraze, pa tako pa se velikak pohecava.
nisem nič mislil, niti kaj slabega, ne, jaz, meni je Jure sicer, ne smem preveč govoriti, no, ampak Jure mi je meni trener, ki ima svoje principe, včasih gre v konflikte, a ne so svoje, tudi z igralci. Zdaj odločitev, kakršna je bila, ni bila, ima verjetno kako ozadje, ni prišlo kar iz neba. Ne. In morda je to, če je bila ta odločitev taka, da je, morda je to pravzaprav rešitev za košarkarsko zvezo, pa rešitev za Jureta Zdovca. Morda. Nisem prepričan. Bo pokazal čas, če se bo vse dobro razvil, potem vedno nosil, tako kot podjetje, vse tudi v košarkarski zvezi nosi svojo odgovornost. In se ve, kdo jo nosi. Vedno jo nosi pravzaprav brez olepšavanja. Ali jo nosim jaz v Šparu, ker vodim podjetje, oziroma jo Matej Rjavc nosi, ki je predsednik košarkarske zvezi. Zelo enostavno, klanji in zbenih slepo mišen. Ok, hvala lepa, jaz predlagam, da nadaljujemo druženje v sosednem prostoru, kjer je Špar seveda znova poskrbel, da ne bomo odšli lačni iz njihovega podjetja. Tako da hvala lepa in seveda se vidimo v četrtfinalu, oziroma polfinalu, če ne prej. Hvala. Bojan Paladi, lahko mi rečemo eno. Kaj videl oba, da je to prvo tekmo doma, bomo morali enega na ponedeljek, enega na torek. Čas sem, da je tole bom jaz kar mojim dal, ne? Na tej, ja.